Lepo pozdravljeni. Na današnji novinarski konferenci želimo seznaniti javnost s predlogom interesne skupine delodajalcev v državnem svetu za ustavno presojo novele zakona o gospodarskih družbah. O tem bo več spregovoril kolega Borut Meh, vodja interesne skupine delodajalcev, državni svetnik. O tem, zakaj je na novelo zakona o gospodarskih družbah podprla kot predstavnica sindikata, pa bo pojasnila kolegica podpredsednica državnega sveta, gospa Lidija Jerkič. Izhaja torej že iz povedanega, da državni svet predstavlja tudi mesto tvornega socialnega dialoga med delodajalci, delojemalci in drugimi deležniki v slovenski družbi. Kot predsednik državnega sveta želim opozoriti javnost, državljanke in državljane, še posebej tiste, ki pomembno sooblikujejo stanje duha v Sloveniji, na nujnost vzpostavitve bolj soustvarjalnega dialoga, bolj spoštljivega in utemeljenega na dejstvih in znanju. S tem smo imeli v preteklem obdobju namreč probleme. Ustavna vloga in naloga državnega sveta je, da na zakone in druga pomembna vprašanja Slovenije pogleda na drugačen način, kot to počne strankarska politika v državnem zboru in kot to počne vlada. To je naša naloga. Državni svet seveda ni nezmotljiv, so pa njegova stališča bolj neposredno odraz stališč civilne in strokovne družbe, stališč lokalnih skupnosti, kot to lahko pričakujemo od strankarskih politikov, ki so poklicno, kot poklicni politiki, vezani na razmišljanje od enih volitev do drugih, torej v razmišljanje bolj v dvoletnih ciklusih. Konkretno je državni svet na novelo zakona o gospodarskih družbah 25. oktobra sprejel odložilni veto. Zgodil se je vsesplošni medijski napad na državni svet, ki je bil poln politikanstva in pritlehnosti. Ampak danes večina strokovne javnosti se danes strinja, da je novela zakona slaba, celo protiustavna. Državni svet je imel prav. Zakaj tega nihče jasno ne izpostavi? Glavni argument predlagatelja novele zakona, gospoda Žerjava, je danes, saj so vse stranke rekle, da je v redu novela zakona. V tej točki ima gospod Žerjav prav. Je pa to tudi dokaz, kam vodi zanašanje na izključno moč političnih strank. Lahko privede tudi do strinjanja v neumnosti. Če se le presodi, da je to koristno za popularnost pri volivcih in zato je vloga državnega sveta kot mesta oblikovanja drugega mnenja nenadomestljiva. Konkretno je bil veto sprejet v okviru tako opljuvanega paketa petih vetov, ampak ne pozabite, da je bilo pet vetov sprejetih na paket 27 zakonov sprejetih na eni seji državnega zbora, tik pred razpustom državnega zbora v paketu, v katerem je bilo tudi niz sistemskih zakonov. Zakon o gospodarskih družbah je dosegel v prvem glasovanju 65 glasovov za, vendar je v določen smislu tudi ustavna vloga veta tukaj bila dosežena, saj je po poglobljenem razmisleku samo 48 državnih, torej poslancev, še podprlo ta zakon. Če bi se v poslovniku državnega zbora, poslanci državnega zbora, končno enkrat strinjali na prošnje in predloge državnega sveta, da bi uvedli tako imenovano četrto branje zakona, pa sem prepričan, da bi tudi v tem paketu zakonov, ki so bili sprejeti, lahko govorili o bistveno boljših zakonih sprejetih že v tem četrtem branju in bi na cenejši in hitrejši način prišli do zakonov, ki so pomembni za dobro delovanje slovenske družbe. Cilj predlagateljev te novele je bil, da se ne bi zavarovali upniki v insolvenčnih postopkih. Žal se je pokazalo, da temu ni tako.
edino, kar lahko rečemo v tem zakonu, je to, da je namen sprejetja zakona bil dober in tu se zadeva tudi konča. V bistvu gre za unikatno lustracijo gospodarstvenikov. Čeprav mi velikrat ta izraz uporabljamo za politike, se pravi, da se nekomu prepove javno delovanje, mi s tem zakonom prepovedujemo nekomu, ki ni nič kriv ali niti ni, še ni v postopku, da opravlja neko dejavnost oziroma poklic, čeprav mu to pravico daje ustava. Brez dvoma gre za populističen zakon. Tu je težko reči, da je zakon političen, prej populističen. Zakon je želel biti dopadljiv državljanom, volivcem in odkriti bodimo. Ta zakon ni nastal zdaj pred volitvami, nastal je spomladi in to takrat, ko smo se srečali z velikimi tajkunskimi aferami. In argument predlagatelju je bil tudi ta, da se nekako onemogoči te tajkune, da bi nadaljevali svoje gospodarske aktivnosti. Tega zakon ni dosegel, kajti zakon ne more veljati za nazaj in zakon velja od dneva uveljavitve, to je 29. novembra, in velja za vse insolvenčne postopke, ki bodo uvedeni po tem zakonu. Se pravi, da tudi tega argumenta, ki so ga imeli predlagatelji, ni moč zaznati oziroma se ne bo uresničil. Zakon je po mnenju pravne stroke, moram reči, da to so si skoraj vsi enotni, če rečem, če uporabim lep izraz, neprimeren, sicer pa lahko rečemo, da je dejansko pravno skropocalo zaradi tega, ker s tem zakonom sploh ne vem, nismo vedeli, za koga velja, niti kako ga uveljaviti. Je pa naredil veliko škodo, da je danes skoraj nemogoče ustanavljati gospodarske družbe, kajti na registrska sodišča ni moč predložiti dokazil, ki jih zakon zahteva. Kajti in to tisti ljudje, če rečem, ki so bili ali ki so vključeni v postopke, v insolvenčne postopke oziroma bodo v te postopke vključeni od 29. dalje. Tudi predstavniki sodišč poudarjajo, da bo zakon, da še ne vejo, kako bodo sploh lahko zakon izpeljali. Nekako bolj elastičen je AJPES, ko gre za primere samostojnih podjetnikov, vendar kakorkoli zakon je naredil tudi veliko zmedo. Še enkrat pa pravim, verjetno je pa zvenel zelo populistično, zato so ga poslanci tudi po vetu sprejeli. Brez dvoma pa po mnenju pravne stroke in redko je pravna stroka enotna, tukaj je, nesorazmerno posega najmanj v dve ustavno varovani kategoriji. To je svoboda izbira poklica in pa svoboda gospodarske pobude. Treba je le poudariti, da v podjetništvo vsi vstopamo s tem, da prevzemamo tudi tveganja. Ni vsak insolvenčni postopek posledica barebi ali goljufij. Prej so to izjeme. Ampak do insolvenčnih postopkov pride zaradi tega, ker se je treba boriti na trgu, ker so včasih ocene poslovodstev neprave bodočih dogodkov, kajti na tem se bazira in dejansko se včasih dogaja tudi, da ti kakšen od partnerjev, če rečemo, propade in to za sabo potegne tudi insolvenčni postopek v podizvajalcu. Recimo, poglejmo sam primer gradbenih podjetij. S padcem velikih gradbenih podjetij se je odvilo v Sloveniji nekaj sto insolvenčnih postopkov v podizvajalskih podjetjih in sedaj so nadzorniki, poslovodje teh podjetij kaznovani z tem novim zakonom. In se sprašujem, ali je to res potem svobodna podjetniška inicijativa, kot nam jo daje ustava. Ključna zadeva pa je, to smo pa vse skozi poudarjali, če bi vse institucije
te države delovale, kot bi bilo treba, bi se vsi postopki prej zaključvali, ne bi prihajalo do takih devijacij, da se stečaji odvijajo tudi do 20 let in mislim, da sploh ni potrebno razmišljati o takem zakonu. Mi zakone, ki urejajo, tudi če rečemo ta gospodarski kriminal ali pa namerna oškodovanja, imamo. Problem je, da jih ne izvajamo in mislim, da se mora naslednji državni zbor predvsem spopasti s tem, da bodo vse inštitucije pravne države bolje delovale. Nekako nenaravna koalicija je izgledala pri podpori vetov skupine delodajalcev, namreč tudi skupina delojemalcev je razloge, ki so bili v vetu navedeni, podprla pa jih je iz več razlogov. Prvič, že na prvi pogled je bilo razvidno, da pravzaprav zakon prinaša več težav kot pa rešitev, ne glede na to, da so v obrazložitvah stali stavki, kot je kaznovanje neodgovornih gospodarstvenikov, goljufov, kradljivcev in tako naprej. So argumenti, ki so bili navedeni tudi strani stroke, kazali, da bo zakon prinesel težave in jih ta dejansko prinaša. V tem trenutku namesto, da bi ustanavljali nova podjetja in s tem odpirali nova delovna mesta, podjetja ni mogoče ustanoviti, kar pomeni tudi, da novih zaposlitev ni. Druga stvar, ki je padla v oči, je ta, da imamo v nadzornih odborih in pa kot predstavnike članov uprav delovske direktorje tudi predstavnike zaposlenih, kar pomeni, da bi kaznovanje poseglo tudi v status predstavnikov delavcev v organih v podjetju. In pa še ena stvar nas je v bistvu kasneje ob napadih na državni svet ob sprejemu vetov vodila k podpori, namreč ta, da ravno ta način sprejemanja odločitev v državnem svetu kaže na to, kako pomembno je, da so predstavniki državnega sveta, tudi predstavniki, ki prihajajo iz civilne družbe, morda v opomin politiki, ki v zadnjem času razglaša nujnost sprememb v državnem zboru zlasti v smeri oblikovanja državnega sveta kot predstavnika lokalnih interesov, da bo državni svet ob morebitni taki sestavi izgubil tisto vrednost, ki jo ima v tem trenutku. To se pravi nadzor civilne družbe, mnenja civilne družbe, mnenje ljudi, ki prihajajo iz prakse in ki vedo, kako stvari potekajo, brez tega, da so strankarsko disciplinirani, kar seveda v državnem zboru je. Skratka, pri odločanju skupine delojemalcev v državnem svetu so nas vodili argumenti, ne pa politična podpora tik pred volitvami, ki je bila očitno prenekaterim zelo pomembna. Pet vetov je bilo v državnem svetu sprejetih, teh pet vetov je državni zbor gladko zavrnil. Posledica te gladke zavrnitve je že ena se danes obravnavana ustavna presoja, je en napovedan referendum. V zvezi z ostalimi tremi zakoni, kazenski zakonik in zakoni, ki so vezani nanj, pa vidni profesori, specialisti za področje kazenske zakonodaje opozarjajo na dolgoročne negativne posledice teh zakonov. Državni svet Republike Slovenije si bo še naprej prizadeval za podpiranje dolgoročnih interesov državljank in državljanov Republike Slovenije. Hvala lepa. Hvala lepa. Kakšno vprašanje? Lahko še bolj pojasnimo. To zahtevo bo državni svet obravnaval naslednji teden. Ja, mi imamo sejo prihodni teden v sredo v Velenju. In na tej seji bomo obravnavali tudi to pobudo, predlog interesne skupine.